imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Gospod z vami. Dragi bratje in sestre, spoštovani gledalci in gledalke televizije BKTV, vsi tisti, ki nas spremljate, bodi si po Facebooku ali po YouTubeu, prisrčno pozdravljeni pri tej sveti daritvi, danes na 30. nedeljo med letom, žegnansko nedeljo. Današnja nedelja ima ime, ki opisuje spomin vsake župnije na tisti trenutek, ko je bila njena župnijska cerkev posvečena. Veliko imamo na slovenskem cerkva, ki so zelo, zelo stare in se je ta datum posvetitve izgubil v spominu ljudi. Zato danes praznujejo vse tiste župnijske cerkve, katerih datuma njihovih posvetitev se ne spominjamo. Posvetitve naše župnijske cerkve tukaj v Košakih pri Mariboru pa se zelo dobro spominjamo. Obhajali smo jo namreč leta 2019, 28. septembra, ko jo je posvetil sedanji mariborski nadškof, metropolit, monsignor Alojzij Cvikl. Nepozaben dogodek je bil to za našo župnijo in za vse naše župljane. Dogodek velike hvaležnosti, spričo zelo burne zgodovine, ki je za nami. Naša župnija ima samo 20 let, pa še kakšno več, in je doživela marsikaj lepega, pa tudi težkega. In zato se danes Bogu zahvaljujemo za vse naše župnije, za vse naše župnijske cerkve, za vse naše župnike, kaplane, za vse naše dušne pastirje, ki vodijo naša občestva. Ko doživljamo, kako velik dar je občestvo, še posebej v teh časih, ko smo bolj ali manj doma, ko čutimo, kako pomembno je, da smo povezani, če ne drugače, pa vsaj po telefonu ali po spletu. Tudi to so načini, kako lahko izkažemo pozornost drug do drugega, ljubezen drug do drugega, kakor bomo danes tudi slišali v Evangeliju današnje, 30. nedelje med letom, žegnanske nedelje. Pa za vsemi temi mislimi, dragi bratje in sestre, pristopimo sedaj v duhu pred Gospoda, odprimo naša srca in prosimo Božjega usmiljenja, da bomo vredno obhajali te svete skrivnosti. Vsemogočnemu Bogu in vam, bratje in sestre, priznam, da sem grešil v mislih, besedah in dejanju. Mnogo dobrega opustil in slabega storil. Žal mi je, zelo mi je žal. Zato prosim sveto devico Marijo, vse angele in svetnike in tudi vas, prosite zame Boga, nebeškega očeta. Usmili se nas vsemogočni Bog, odpusti nam naše grehe in nas privedi v večno življenje. Gospod, usmili se. Gospod, usmili se. Kristus, usmili se. Kristus, usmili se. Gospod, usmili se. Gospod, usmili se. Slava Bogu na višavah in na zemlji mir ljudem, ki so blage volje. Hvalimo te, slavimo te, molimo te, poveličujemo te. Zahvaljujemo se ti zaradi tvoje velike slave. Gospod Bog, nebeški kralj, Bog Oče vsemogočni, Gospod edinorojeni Sin Jezus Kristus, Gospod Bog, jagnje Božje, Sin očetov, ti odjemlješ grehe sveta, usmili se nas. Ti odjemlješ grehe sveta, spremi našo prošnjo. Ti sediš na desnici očetovi, usmili se nas. Zakaj? Edino ti si sveti, edino ti Gospod, edino ti najvišji, Jezus Kristus, svetim duhom, v slavi Boga Očeta. Amen. Molimo. Vsemogočni Bog, pospeši v nas rast vere, upanja in ljubezni. Naj z veseljem izpolnjujemo tvoje zapovedi,
in tako dosežemo obljubljene darove. Po našem Gospodu Jezusu Kristusu, Tvojem Sinu, ki s Teboj v občestvu Svetega Duha živi in kraljuje vekomaj. Amen. Prisluhnimo sedaj Božji besedi današnje žegnanske nedelje. Prvo berilo je iz druge Mojzesove knjige. To govori Gospod. Tujca ne izkoriščaj in ne zatiraj, kajti tudi vi ste bili tujci v egiptovski deželi. Ne zatirajte nobene vdove in sirote. Če bi jih zatirali, bodo vpile k meni in gotovo uslišim njihovo vpitje. In moja jeza se razvname in pomorim vas z mečem, tako da bodo vaše žene postale vdove in vaši otroci sirote. Če posodiš denar mojemu ljudstvu, obožcu zraven sebe, mu ne bodi kakor oderuh, ne nalagaj mu obresti. Če vzameš v zastavo plašč svojega bližnega, mu ga vrni do sončnega zahoda, kajti to je njegova edina odeja, ogrinjalo za njegovo kožo. V čem naj sicer spi? Če se bo zgodilo, da bo vpil k meni, ga bom uslišal, ker sem milostljiv. To je Božja beseda. Bogu hvala. Odpev, ki ga skupaj ponavljamo, ljubim te, Gospod, moja moč in moja skala. Ljubim te, Gospod, moja moč in moja skala. Ljubim te, Gospod, moja moč in moja skala. Gospod, moja trdnjava, moj osvoboditelj, moj Bog, moja pečina, kamor se zatekam, moj ščit, rok moje rešitve, moje zavetje. Ljubim te, Gospod, moja moč in moja skala. Hvaljen bodi, kličem Gospodu, in že me reši mojih sovražnikov, naj živi Gospod, slavljena moja skala, naj bo vzvišen Bog moje rešitve. Ljubim te, Gospod, moja moč in moja skala. Zato te bom, Gospod, slavil med narodi, pel bom Tvojemu imenu. Svojemu kralju naklanjaš velike zmage, ti izkazuješ dobroto svojemu maziljencu. Ljubim te, Gospod, moja moč in moja skala. Drugo berilo je iz prvega pisma apostola Pavla Tesaloničanom. Bratje in sestre, veste, kakšni smo postali med vami v vaše dobro. In vi ste začeli posnemati nas in Gospoda. Besedo ste sprejeli v veliki stiski in z veseljem Svetega Duha, tako da ste postali zgled vsem verujočim v Makedoniji in v Ahaji. Kajti od vas je Gospodova beseda odjeknila, ne samo po Makedoniji in po Ahaji, ampak se je vaša vera v Boga razširila po vseh krajih, tako da nam o ničemer ni treba govoriti. Sami namreč govorijo o nas, kako ste nas sprejeli in kako ste se spreobrnili k Bogu. Odvrnili ste se od malikov, da bi služili živemu in resničnemu Bogu ter pričakovali iz nebes njegovega Sina. Tega je obudil od mrtvih Jezusa, ki nas rešuje pred prihodnjo jezo. Tudi to je bila Božja beseda. Bogu hvala. In s tvojim duhom. Iz svetega evangelija po Mateju. Slava tebi, Gospod. Tisti čas so farizeji slišali, da je Jezus Saduceje prisilil k molku in so se zbrali na enem kraju. Eden izmed njih, učitelj postave, ga je preizkušal z vprašanjem. Učitelj,
katera je največja zapoved v postavi? Rekel mu je, ljubi Gospoda svojega Boga z vsem srcem, z vso dušo in z vsem mišljenjem. To je največja in prva zapoved. Druga pa je neenaka, ljubi svojega bližnjega, kakor samega sebe. Na teh dveh zapovedih stoji vsa postava in preroki. To je Kristusov evangelij. Hvala tebi, Kristus. Dragi bratje in sestre, evangelij današnje nedelje je zelo prepričljiv, zelo jasen. Jezus pravi, samo dvoje v življenju potrebno. Ljubiti Boga z vsem svojim srcem, z vso svojo dušo in z vsem svojim mišljenjem in ljubiti bližnjega. To se pravi sočloveka, kakor samega sebe. To sta dva temelja, na katerih stoji vse naše življenje. Ko človek razmišlja o tem, v katerih kakšnih časih živimo, ugotovi, da se veliko govori o ljubezni, malo pa se uresničuje. Menim, da je začetek ljubezni hvaležnost. Človek, ki je hvaležen, je tisti človek, ki zna opaziti, da mu je vse, kar ima, pravzaprav darovano. Človek, ki je hvaležen, bo opazil ljudi, ki so ob njem, ki mu hočejo dobro. Človek, ki je hvaležen, se bo Bogu zahvaljeval za vse, kar ima. Za lepo vreme, za mir, v katerem živimo, za prijatelje, za zdravje. Skratka, človek, ki je hvaležen, bo našel tisoč in eno zadevo, za katero se bo Bogu zahvaljeval. A hvaležnost je šele začetek prave ljubezni. Prava ljubezen pomeni, da želi človek nekaj prispevati za to, da bi osrečil ljudi, ki ga obdajajo. Dati svoj prispevek, biti proaktiven. Ljubezen namreč ni tista, ki čaka, ampak ki išče možnost in priložnost, da bi dala svoj prispevek človeku, ki potrebuje pomoč. Družini, katere del sem, deželi, v kateri živim, župniji, kateri pripadam. In prav tukaj imamo velike težave, kajti hvaležnost marsikomu manjka. In tam, kjer manjka hvaležnost, manjka občutek za sočloveka. Tam, kjer manjka hvaležnost, se kmalo naseli individualizem in brezbrižnost, ki je pravzaprav največji sovražnik ljubezni. Nekdo je zapisal, da največji sovražnik ljubezni ni sovraštvo, ampak brezbrižnost. Ko človek ne vidi sočloveka, ko mu ni mar za nič razen zase, in vemo, da takšno ravnanje danes na žalost zelo zaznamuje tudi naše okolje. Korona kriza, katere del smo in jo vedno bolj občutimo, je zato velika priložnost, da se prebijemo iz tega individualizma, iz sebičnosti in iz egoizma in se vedno znova sprašujemo, kaj lahko jaz prispevam, da nam bo lepše in boljše. Kako lahko prispevam, da bomo boljše živeli? In vemo, da se ni potrebno ozreti daleč, v daljne kraje, v Afriko ali v Azijo. Potrebno se je ozreti le levo in desno, k svojemu možu ali ženi, k svoji tašči ali tastu, dedku in babici, k svojim otrokom in vnukom, k svojim sosedom, k svojim sorodnikom, k svojim prijateljem, k svojim sodelavcem, skratka, k tistim ljudem, ki nas obdajajo. In videli bomo, kako veliko je tukaj različnih potreb, koliko je tukaj različnih stisk, ko večkrat rečemo, ne zmorem več. Samo skupaj pa zmoremo,
zmoremo premagovati takšne in drugačne stiske, če bi le resnično vsak od nas poskušal dati svoj prispevek ali, kot rečemo po domače, dodati svoj lonček. Manjka nam te proaktivnosti, te želje, da damo nekaj od sebe, za družino, za okolje, kateremu pripadamo, kajti vse, kar imamo, nam je bilo podarjeno. In najlepši zgled za to proaktivnost, za to, da damo nekaj od sebe, da pokažemo svojo ljubezen s tem, da nekaj prispevamo v svoje okolje, je prav dobri Bog, ki je dal vse od sebe, ki je dal svojega edinega sina in pokazal svojo ljubezen do nas tako, da je umrl na križu, da je premagal smrt in stal od mrtvih. Bog daj, dragi bratje in sestre, da bi se torej v teh burnih časih vedno bolj spraševali, kaj lahko prispevam za svojo družino, za svoje okolje, za svojo župnijo, za svojo vas, za svoje mesto, za našo lepo domovino Slovenijo. Pa naj nas pri tem našem trudu, pri tej naši odločitvi, ki jo moramo storiti vsak dan znova, spremlja Božji blagoslov, priprošnja vseh svetnikov, Božje Matere Marije in tudi našega domačega, tukajšnjega župnijskega zavetnika, blaženega Antona Martina Slomška. Amen. Izpovejmo vero. Verujem v enega Boga, Očeta vsemogočnega, stvarnika nebes in zemlje, vseh vidnih in nevidnih stvari, in v enega Gospoda Jezusa Kristusa, edinorojenega Sina Božjega, ki je z Očeta rojen pred vsemi veki in je Bog od Boga, luč od luči, pravi Bog od pravega Boga, rojen neustvarjen, enega bistva z Očetom in je po njem vse ustvarjeno, ki je zaradi nas ljudi in zaradi našega zveličanja prišel iz nebes in se je otelesil po svetem duhu iz Marije device in postal človek. Bil je tudi križan za nas, pod Poncijem Pilatom je trpel in bil grob položen. In tretji dan je od mrtvih vstal po pričevanju pisma in je šel nebesa, sedi na desnici Očetovi in bo spet prišel slavi sodi žive in mrtve in njegovemu kraljestvu ne bo konca. In svetega duha, Gospoda, ki oživlja, ki izhaja iz Očeta in Sina, ki ga z Očetom in Sinom molimo in slavimo, ki je govoril po prerokih in veno, sveto, katoliško in apostolsko cerkev, priznavam en krst v odpuščanje grehov in pričakujem stajenja mrtvih in življenja v prihodnem veku. Amen. Dragi bratje in sestre, ljubiti Boga z vsem srcem in vso dušo ter svojega bližnjega, kakor samega sebe, sta prvi zapovedi, da bi jo mogli izpolnjevati. Prosimo dobrega Boga za pomoč, ko prosimo. Prosimo za sveto cerkev in njene pastirje, naj vsemu svetu oznanjajo in z deli razodevajo Božjo usmiljeno ljubezen. Prosimo te, usliši nas. Prosimo za tiste državne voditelje, ki so izgubili smisel za vprašanja in potrebe ubogih, prebudi jim srce, da bodo lajšali bedo. Prosimo te, usliši nas. Prosimo za zdravstvene delavce, naj v Kristusovi ljubezni črpajo moč za opravljanje svojega plemenitega poslanstva. Prosimo te, usliši nas. Prosimo za tukaj zbrane, za vso cerkev, v kateri smo duhovno povezani, da bi ljubezen do Boga vedno združevali z iskreno ljubeznijo do vseh naših bratov in sester. Prosimo te, usliši nas. Prosimo za naše drage brate in sestre, ki so se že ločili iz tega sveta, naj v večnosti prejmejo plačilo za izkazano ljubezen. Prosimo te, usliši nas. Nebeški Oče, blaženi škof Anton Martin Slomšek je lučna poti našega krščanskega življenja. Naj nas spremlja njegov zgled in podpira njegova priprošnja,
da bomo v edinosti s teboj in med seboj napredovali v veri, upanju in ljubezni in bodo uslišane naše prošnje za njegovo kanonizacijo. To prosimo po Kristusu našem Gospodu. Amen. Ki ti jih prinašamo, da bo naše sveto opravilo resnično tebi v čast. Po Kristusu našem Gospodu. Gospod z vami in s tvojim duhom, kvišku srca imamo jih pri Gospodu, zahvalimo se tebi, zahvalimo se Gospodu našemu Bogu, spodobi se in pravično je. Zares je pravično, da tebe, o Bog, skupno hvalijo nebesa in zemlja. Tebi naša hvala ni potrebna, vendar se ti po tvoji dobroti smemo zahvaljevati. Naše hvalnice ti ničesar ne dodajo, pomagajo pa nam na poti k tebi, po našem Gospodu, Jezusu Kristusu. Zato te skupaj z angelskimi zbori slavimo in veseli kličemo. Svet, svet, svet si ti, Gospod, Bog vsega stvarstva. Polna so nebesa in zemlja tvoje slave. Hozana na višavah. Blagoslovljen, ki prihaja v imenu Gospodovem, hozana na višavah. Resnično si svet, Gospod naš Bog, vir vse svetosti. Zato po sveti prosimo, po svojem duhu te darove, da nam postanejo telo in kri našega Gospoda Jezusa Kristusa. Ko je šel prostovoljno v trpljenje, je vzel kruh, se zahvalil, ga razlomil, dal svojim učencem in rekel: vzemite in jejte od tega vsi, to je moje telo, ki se daje za vas. Prav tako je po večerji vzel kelih, se spet zahvalil, ga dal svojim učencem in rekel:
Vzemite in pite iz njega vsi. To je kelih moje krvi, nove in večne zaveze, ki se za vas in za vse preliva v odpuščanje grehov. To delajte v moj spomin. Skrivnost vere. Tvojo smrt oznanjamo, Gospod, in tvoje vstajenje slavimo, dokler ne prideš v slavi. Sveti Oče, spominjamo se Kristusove smrti in vstajenja. Darujemo ti kruh življenja in kelih zveličanja. Zahvaljujemo se ti, da smemo biti tu pred teboj in ti služiti. Ponižno prosimo, naj nas Sveti Duh po prejemu Kristusovega telesa in njegove krvi združi, da bomo vsi eno. Spomni se, Gospod, svoje cerkve, razširjene po vsem svetu, spopolni o ljubezni, skupaj z našim papežem Frančiškom, našim nadškofom Alojzijem in z vsemi, ki služijo oltarju. Spomni se tudi naših dragih bratov in sester, ki so že zaspali v upanju na vstajenje. Danes ti še posebej priporočamo pokojno Marijo Tomažič. In vse ljudi, ki so umrli v tvoji milosti, daj jim, Gospod, da bodo gledali tvoje obličje. Prosimo te, usmili se nas vseh, da bomo v večnem življenju, skupaj z Božjo materjo, Devico Marijo, z apostoli in vsemi svetimi, z blaženim škofom Antonom Martinom Slomškom in z vsemi, ki so živeli v tvoji ljubezni in te bomo hvalili in slavili po tvojem Sinu, Jezusu Kristusu. Po Kristusu, s Kristusom in v Kristusu, tebi vsemogočnemu Bogu Očetu, v občestvu Svetega Duha, vsa čast in slava na vse veke vekov. Amen. In sedaj vsi skupaj, kakor ena družina Božjih otrok, poveličujemo nebeškega Očeta z molitvijo, ki nas je naučil naš Gospod, Jezus Kristus. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi tvoje ime. Pridi k nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kakor nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdani kruh, in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom. In ne opeli nas v skušnjavo, temveč reši nas hudega. Reši nas vsega hudega, vsemogočni Oče, podari nam mir v naših dneh. Usmiljeno pomagaj, da se bomo varovali greha in bomo varni pred vsakim nemirom, ko polni blaženega upanja, pričakujemo prihod našega odrešenika, Jezusa Kristusa. Tvoje je kraljestvo, tvoje je oblast in slava vekomaj. Gospod Jezus Kristus, svojim apostolom si rekel, mir vam zapustim, svoj mir vam dam. Ne glede na naše grehe, ampak na vero svoje cerkve. Utrdi jo v miru in jo vodi k popolni edinosti, da se izpolni tvoja volja, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Gospodov mir, bodi vedno z vami. Jagnje Božje, ki odjemlješ grehe sveta, usmili se nas. Jagnje Božje, ki odjemlješ grehe sveta, usmili se nas. Jagnje Božje, ki odjemlješ grehe sveta, podari nam mir. Glejte, to je jagnje Božje, ki odjemlje grehe sveta. Gospod, nisem vreden, da prideš k meni, ampak reci le besedo in ozdravljena bo moja duša. Kdor uživa ta kruh, bo živel vekomaj.
Molimo. Dobri Oče, v zakramentu nam daješ vnaprej okušati večne dobrine, kar sedaj prejemamo pod podobama. Naj nekoč uživamo v polnosti v nebeški sreči. Po Kristusu, našem Gospodu. Amen. Še kratka oznanila. Kot smo seznanjeni, so v petek 16. oktobra strani slovenskih škofov začeli veljati novi ukrepi za omejitev širjenja epidemije COVID-19. To pomeni, da so od takrat naprej maše brez ljudstva, duhovniki mašujemo po vaših namenih. Vi pa lahko pridete v cerkev individualno po sveto obhajilo in to ob urah, ko so svete maše oznanjene. V cerkvi je lahko naenkrat največ 6 oseb. Seveda pa si morate nadeti zaščitno masko, razkužiti si roke in ohranjati 2 metra medosebne razdalje. Verouk prav tako poteka nadaljavo, tako da se življenje naših župni ne bo popolnoma ustavilo, se bo pa zelo upočasnilo. V četrtek 29. oktobra se spominjamo v naši župniji Maribor Košaki 12. obletnice smrti našega pokojnega župnika patra Francija Pivca. Molimo zanj in za naše drage pokojne. Pred nami je praznik vseh svetih, ko smo se vedno tako množično zbirali na naših pokopališčih. Letos bo tudi to bolj omejeno in ne bo javnih molitev in blagoslova grobov. Kljub temu pa smo seveda povabljeni, da molimo za naše drage pokojne. Obenem se tudi priporočamo za vašo pomoč, tako duhovno, kakor materialno, ker pomeni to tudi za našo župnijo, za vso cerkev na Slovenskem, nove razmere in ker smo popolnoma odvisni od vaše dobre volje, se vam res priporočamo in se zahvalimo bodi se za vaše darove, za svete maše, bodi si za redne stroške župnijskega življenja. Tudi to je lahko naš prispevek, o katerem smo govorili v današnjem razmišljanju, prispevek, ki govori o ljubezni do sočloveka in je istočasno tudi ljubezen do Boga. Tako se v tem duhu tudi zahvalim ekipi BKTV za neposredni prenos današnje svete maše in se priporočamo za sodelovanje tudi še naprej. Vsem voščim lepo in blagoslovljeno nedeljo, zunaj sije sonce, pa naj sije tudi v našem srcu, v naših medsebojnih odnosih, v naših družinah, v naših župnijah, v vsem našem narodu, kljub razmeram, v katerih smo. Upanje umre zadnje in upanje je v naših srcih, zato lahko pogumno gremo v jutrišnji dan. Pa naj nas na tej poti v prihodnost spremlja in podpira Božji blagoslov. Gospod z vami. Blagoslovi in varuj vas vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Pojdimo v miru. Bogu hvala.